Prišli smo v drugo polovico meseca julija in verjamem, da vas že večina uživa na zasluženih počitnicah in dopustih, zato so tudi naše novice v tem času bolj sproščene. V današnjih ne spreglejte. Študentska delovna brigada letos v Hrastniku. 60 let tehnične in poklicne šole Trbovlje. Naslednji teden gredo lahko otroci na Urlov na vasi. Študentska organizacija Univerze v Mariboru je med 16. in 22. julijem letos izvedla že 22. študentsko delovno brigado, ki tokrat poteka v Hrastniku. Odločili smo se, da letošnjo študentsko delovno brigado vendarle izvedemo in sicer v občini Hrastnik, kjer bi morali gostovati že leto poprej. Veseli in ponosni smo, da lahko nadaljujemo delo naših predhodnikov, ki študentskimi prostovoljnimi akcijami pričeli že leta 1999, je v izjavi za javnost napisal David Lukner, vodja letošnje študentske delovne brigade. Študentska delovna brigada je po mojem mnenju eden najlepših primerov študentskega organiziranja in druženja. Njen namen je vsako leto v občinah, ki so recimo, ki imajo kak izziv, pomagati, da se vzpostavi bolj prijazno okolje za vse prebivalce, da se pomaga kakšnemu društvu, da se vzpostavi kakšno pešpot. Vsako leto brigada tudi očisti planinske in druge poti. Tako da jaz mislim, da je to izrazito plemenit projekt, ki je velika dodana vrednost za vsako okolje. Da so izbrali ravno Hrastnik, je vsekakor velika čast za našo občino. Mi smo jim predstavili, se pravi, ideje, kaj bi lahko naredili. Je pa tudi mečkeno posledica tega, da gre za študentsko organizacijo Univerze v Mariboru in da sem tudi sam bil aktiven in dobro sodeloval že preden sem v bistvu postal župan občine Hrastnik ravno s to organizacijo, tako da jaz sem vesel, da smo jih dobili v Hrastnik in upam, da bo v naslednjih dneh vreme mečkeno bolj naklonjeno, kot je bilo v preteklih dneh, da bodo dejansko lahko uresničili vse zastavljene ideje. Osrednja je pešpot od Hrastnika do Dola, ki se vzpostavlja na novo. Gre za pešpot, ki bo šla čez Lešo, stari Hrastnik pod Brnico do Dola, se pravi nasproti parkirišča pri Dolu bo v bistvu zaključek te poti. Prav tako se čisti pešpot od spomenika pri Partizanu do centra Hrastnika, se pravi Aleša Kaple. Brigadiri so tudi pomagali pri urejanju in čiščenju čebelarskega doma. To je bil predvsem delovišče, ki je bilo namenjeno vsem dnem z dežjem in zdaj je tega dežja že mečkeno veliko, tako da čistijo tudi kompresorsko postajo, ki smo jo prevzeli in v njej že organizirali nekaj dogodkov. Prav tako so priskočili na pomoč tudi gasilcem in ne nazadnje tudi tenis klubu Hrastnik, tako da kot že omenjeno, čistijo tudi nekatere pešpoti in jaz verjamem, da bo to opazno slej ko prej tudi vsem Hrastničanom. Prvič, da so ljudje na terenu, ki delajo in drugič, da je bilo kar nekaj narejenega. Da se epidemija ne bi ponovila že v naslednji hladni sezoni in da bi se čim prej vrnili v normalno življenje, ki si ga vsi želimo, nam cepljenje pri tem predstavlja najučinkovitejši ukrep, ki pomaga preprečevati širjenje virusa. Da bi dosegli čim večjo precepljenost, v Zdravstvenem domu Trbovlje v tem tednu ponovno načrtujejo akcijo cepljenja proti COVID-u brez predhodnega naročanja. Tako bodo v sredo 21.7. od 10. do 15. oziroma do porabe zalog cepili s cepivom Janssen, s cepivom Pfizer pa v četrtek 22.7. od 11. do 15. oziroma do porabe zalog. Cepljenje se izvaja v prostorih bivše optike. Znamenita trboveljska stavba, v kateri je živela in delala Ana Dimnik, je te dni v vrvežu različnih del. V skladu z odločbo Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo so položili novo streho, v sklopu energetske sanacije pizzerije Dimnik pa bodo zamenjali tudi vsa okna in vrata. Glavno poslopje, kjer je gostišče, novo podobo dobiva sicer ob stoletnici smrti in 169-letnici rojstva Ane Dimnik.
Po zahtevah in priporočilih spomeniškega varstva mora hiša v osnovnem videzu biti identična podobi izpred 145 let. Za okna in streho veljajo stroga določila spomeniškega varstva, fasade pa se ne bo menjalo. Vsa izvajana dela so nadzorovana s spomeniškim varstvom. Večja investicija doslej je bil le prehod ogrevanja z olja na trdo gorivo oziroma na toplovodni kamin. Energetska sanacija se financira iz državnih in evropskih sredstev. Del stroškov pa krije najemnik Boris Novak. Ne glede na prenovo, bo njen znamenit relief, ki je razpoznavan in zaščiten znak hiše, ostal na pročelju nad vhodom. Ob 145-letnici od odprtja gostilne Dimnik pri Slovenski materi je stavba zajeta tudi v sklop nove zamisli o trboveljski turistični poti od Dimnika do Dimnika, v kateri bi zajeli zanimive lokacije in destinacije ter povezavo med njimi. 1961 je Ljudski odbor Trbovlje na seji občinskega zbora sprejel odločbo o ustanovitvi Srednje tehnične šole Trbovlje. Zgodovina poklicnega šolstva v Trbovljah pa je še starejša od tehnične šole, saj je že 1952. leta Delavski svet strojne tovarne Trbovlje ustanovil kovinarsko šolo. Letos tako STPŠ Trbovlje praznuje že 60. obletnico. Kaj vse so pripravili, je v izjavi povedala ravnateljica, dodala pa je še, da na elektronskem naslovu 60 let afna stpš-trbovlje zbirajo fotografije, misli, anekdote, spomine vseh vrst. Ogromno ljudi je bilo v 60-ih letih povezanih s šolo. Podatke bodo zbrali in od septembra dalje objavljali na spletni strani. Ja, poglejte, tudi naša 60-letnica, tako težko pričakovana, se hočeš nočeš podreja zahtevam, ki jih prinaša ta nesrečna situacija z virusom. Načeloma naj bi bilo praznovanje, tisto glavno, 25. novembra, vendar ta hip množičnega praznovanja ne načrtujemo, ker je pravzaprav malo možnosti, da bi praznovali v takšnem obsegu, kot smo bili navajeni. Vendarle takrat, 25. novembra, nek dogodek bo, v kakšni obliki ali v podobni, kot se pogovarjava sedajle midve, ali pa mogoče vseeno v realni bo. Seveda smo pa to zasnovali tudi letos, tako kot 50-letnico, kot vrsto dogodkov. Prvi je, kot ste omenili, naša konferenca TRI. Potem pa se bodo vrstili dogodki, ki smo jih nekako poimenovali 60 za 60 let. Torej, 60 posameznih akcij za 60 let, recimo 60 kilometrov, ki jih bodo posamezniki upravili, ali pa skupine, ali 60 vrhov, ki jih bodo osvojili, ali 60-krat skupina ali posamezniki v čast naše 60-letnice na vrh ali več vrhov. Čar teh dogodkov je v tem, da jih bodo oblikovali sproti tako dijaki kot učitelji, kot nekdani dijaki in se ideje porajajo še sproti, torej od danes naprej do srede novembra se bodo vrstili ti dogodki. Seveda bomo pripravili tudi publikacijo, ta bo trajne narave, ne, seveda, in upam, da jo bo mnogo ljudi vzelo v svoje roke. Med temi 60 za 60 bo tudi 60 ur usposabljanj in krajših izobraževanj, seveda brezplačnih, ki jih bomo nudili naši okolici, tudi po njihovem izboru. Se pravzaprav šola kot taka zaposluje veliko strokovnjakov z različnih področij, ki lahko marsikaj povedo drugim in jih še dodatno usposobijo ali izobrazijo. Poletni program Kulturnega društva Podkum tradicionalno poteka v tednu pred zadnjo soboto v mesecu juliju in je sestavljen iz raznih delavnic, dramske skupine, družabnih, tekmovalnih in športnih iger. Letos pa so zopet pripravili tudi urlaub na vasi, ki je namenjen vsem otrokom in mladim.
Urlop na vas je počitniški program za vse otroke in mlade. Pri nas so pač na večinoma udeleženci osnovne šole, potem ko pa dopolnijo 14 let, pa jih povabimo pomočnike voditeljev, da se pač uvedejo prvo leto, da jih malo seznanimo z našim delom, potem pa jih naprej povabimo med voditelje. Pripravljamo razne ustvarjalne delavnice, tekmovalne igre, potem imamo razne te predstavitve drugih društev, kakšen pohod, vodne igre, tako da pač je pri nas zelo zabavno. S tem programom predvsem želimo otrokom polepšati počitnice, pripraviti dogodivščine in da pač doživijo neki pač tudi med poletjem. Ja, nažalost smo letos mogli zaradi pač ukrepov vlade o omejevanju zbiranja prilagoditi naš program, ker je trenutno še vedno dovoljeno zbiranje do 50 oseb brez PCT pogoja, zato smo ga pač razdelili v dva termina po 3 dni. Prva skupina bo pri nas od ponedeljka do srede, potem pa druga skupina od četrtka do sobote, ker pač se pa prilagajamo na razmere, da bo za vse varno, da nas ne bo tudi preveč, pa da pač bo za vse malo lažje. Jaz prijave se že zbirajo, tako da prvi termin se je v bistvu že napolnil, za drugi termin pa so še neki prostih mest, tako da je lepo vabljeni, kdor bi se želel pridružiti našemu programu, da se prijavi. Organiziramo tudi prevoz iz Zagorja. Vsak dan bo peljal avtobus iz Zagorja, ki ga pa financira Društvo prijateljev mladine Zagorje, za kar smo jim zelo hvaležni, ker smo tako dostopni za celotno občino in tudi za Savje, saj se lahko otroci pripeljajo z avtobusom v potkom in potem popoldne tudi odidejo domov. Prijavijo se pa na naši spletni strani, Urlop na vasi, imamo samostojno spletno stran, je elektronska prijavnica, zato ker imamo sistem, kjer so omejena mesta, zato pač se mora vsak sam opisati v prijavnici, pa čisto enostavna, je že link na naši spletni strani, se odpre prijavnica in se opiše v podatke. To pa je bilo vse za danes. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.